Najskubica tekma proti Mariboru, lahko rečemo, začeli ste z zaostankom 10 minuti gol Mendija, potem pa ste se trudili, a nekako niste uspeli spraviti žoge v mrežo gostov. Ja, res je. Takoj na začetku smo prejeli tega zadetek, na žalost. Potem pa nekako iz obeh strani je bila neka posest žoge, mogoče z Maribora, iz mariborske strani malo večja posest. Ustvarili smo se tudi nekaj priložnosti, ne, na zadnje v prvem polčasu, tista od Slobodana. Nažalost nismo zadeli, potem v drugi polčas smo stopili malo više, jih probali pritisniti, ampak nažalost danes ni šlo. Imeli smo svoje priložnosti, nažalost nismo zadeli. Maribor je svoje priložnosti izkoristil in na koncu zasluženo zmagal. Čutiti je razočaranje, čeprav igrali ste vendarle proti najmočnejši ekipi v ligi. Ja, pa igrali smo proti najmočnejši ekipi, se strinjam, ampak mi gremo vsako tekmo 100%, vsako tekmo si želimo zmagati, smo profesionalci, tako da vsak poraz boli, ampak iz vsakega poraza moramo izvleči tiste, kako bi rekel, dobre lastnosti in pa analizirati slabe, tako da jih v prihodnje ne bomo več delali. Iz vsakega poraza se treba nekaj naučiti, danes ga je treba že pozabiti in se pripraviti na naslednjo tekmo, ki nas čaka v pokalu, zdravo in tam probati zmagati in se uvrstiti naprej. Kot ste dejali, čaka vas pot na Ptuj. Izjemno pomembna tekma v pokalu, čeprav se boste merili proti tretje ligašu. Vemo, Domžale v preteklosti imajo žal slabo zgodovino s takšnimi tekmami. Ja, res je. Nikakor ne smemo nobenega nasprotnika podcenjevati, mi moramo imeti vsako tekmo 100%, no, če ne gremo vsako tekmo 100%, imamo lahko z vsakim nasprotnikom težave. In tako bomo tudi resno vzeli Dravo, vemo, da dobro igra v tretji ligi, dobro se bomo pripravili na njih in vsekakor nam je cilj napredovanje in pa da pridemo v pokalu letos čim dlje. Najlepša hvala, srečno. Hvala.